bolj neformalna, so se v bistvu odločila danes pač predstaviti to in bolj v bistvu abstraktno. Nažalost, knjiga in razstava Stanko Kristo še ni pač končana, no, ali pač na srečo, tako da mi da sva mogoče od razlika od ostalih, ki bo danes pač predstavljala še edina, ki v bistvu nismo končala tega raziskovanja. In skratno mogoče imam pač to razliko, da se še tudi v tem primeru ponosno pogovarjava s protagonistom tega raziskovanja Stanko Kristo. Če dovoljš, Tina, jaz mislim, da je profesor Stanko Kristo še zelo aktivno in zato ta monografija in razstava še ni končana. Profesor se med drugim upravičuje, ker ne more na to biti prisotno, je na, ima abonma v Cankarjevem domu in tam ne mogo priti. Prodavite, jaz še vedno dostavno zelo aktivno. To me je tudi večkrat spodbujalo, recimo pri najmi Lenovi, recimo, ko on že ob 8 zjutraj vsak dan dejansko gre na rok na golove, sem se vračal na te ob 9, 10 domov. Žal, tega premalo počnemo, to premalo počnemo. On gradi dve deliše, zelo pomembni, se pravi širitev urgence, lekarne, kliničnem centru Ljubljane in pa eno izjemno delo, se mi zdi zelo zanimivo, bo končuje se ena družinska stanovanjska hiša v Ljubljani. Tako da to tudi čaka. No, hkrati, v bistvu tudi ono se začuje, da bi te videi vključil publikacijo in v bistvu nam na nekaj čim se preprečuje, da bi zaključila. Tako da to potrpljenje mora imeti. Jaz mislim, da mogoče celo te dve deli ni stradali deli, ki posta nastane. Profesor je res v izjemni formi. Ne samo fizično, kot sem prej rekel, v 8 zjutraj, ampak psihično še vedno. Včeraj sem imel sestanek z enim strokovnjakom za svetlobo iz Švedske, ne, on govori angleščino in tako naprej zelo tekoče skupaj projektiva. S tem strokovnjakom razsvetljavo v tem domerski hiši, tako da bom videl, kaj bo nastalo. V nastajanju še. Aha, Tina, ampak da povem. No, to moje ukvarjanje z modernističnimi arhitekti je recimo bilo v času študija, ne, pri Janezu Koželju, kjer me je na nek način on spodbudil, na drug način pa me je to tudi strastno zanimalo v bistvu raziskovati naše korenine, naše, bi rekel, prednike. In en je bil ta Šubic, ne, Vladimir, zelo zanimivo zgodovino, zelo zanimivo življenje tudi. In pa seveda njegov opus predstavljen v arhitekturnem biltenu leta 1993 z razstavo v Besi. Kot je Maja že omenila, pač to neko delo, ki je združevalo te štiri protagoniste, to je bilo pač v mojem študentskih letih ključno, k temu povabila pač Maruša Zorec, ki sem se intenzivno ukvarjala s celotnim tem obdobjem in v bistvu pač poglobljeno z mnogimi hišami objekti predstavljeni znotraj tega. Skratka, raziskovanje te naše arhitekturne preteklosti je pač že od študija naprej intenzivno vplivalo na moje razmišljanje o arhitekturi in pač na korenine. Tudi pač moje udeskovanje v Londonu oziroma študij je pomenilo to, da sem se pač povezala takrat z Dokomomom, s predsednikom Dokomoma in sem v bistvu širila to pač modernistično arhitekturo, to zelo specifično slovensko pač tudi naprej. Skratka, mi bomo pač videli celoten ta opus 60-ih in 70-ih let kot pač intenziven vir raziskovanja refleksije. Se pravi, v bistvu prav te arhitekti so pač ključno vplivali na to, kako tudi midva oziroma pač razmišljava o arhitekturi danes. Se pravi, v bistvu ta širok diapazon, da arhitektura ni samo pač estetska komponenta ali pa pač prostorska komponenta, ampak da to presega. Da presega predvsem v smislu socialnega, kar je pri Kristu eksplicitno vidno pač po pomembnosti materialnega udejstvovanja, redefinicije tipološkega, kar bomo videli, kar se vidi iz njegovih projektov, predvsem za javne zgradbe, se pravi šoli in vrtcev, kako redefinirati v bistvu učni proces skozi hišo. Se pravi, ne odinjanje se standardov, ampak v bistvu narisati novo šolo za nov način učenja, pa narisati nov vrtec za nov način bivanja mladih otrok.
Se prav, prav to kompleksnost, ki so se oni in v bistvu poglobljeno raziskovanje tem, ki so se jih lotevali, v bistvu nekaj, kar se pač trudimo kot v lastnih projektih v bistvu pač razvijati naprej. Se skratka, da pač poskušaš na dveh nivojih krati biti provokativen, glede na standarde in omejitve, ki jih dobiš, in v bistvu subtilen do okolja, v katerem v bistvu se udejstvuješ. Kar je bilo zanimivo, on je večkrat trdil, zakoni niso za to, zelo še vedno trdijo, zakoni niso za to, da jih kršimo, ampak da jih spreminjamo. Zdaj, zakon je zelo lep tak demokratičen pristop, da spreminjajo našega vsakdana. Ne? In recimo, čist konkretno, lahko jaz sem se večkrat potem, smo se pogovarjali o teh standardih, stanovanjskih in drugih, šolskih, in ko smo začeli projektirati to eksperimentalno hišo na Brdu, je dejansko prišlo do tistega trenutka, ki smo rekli, da ne bodo pivci tudi Aleš, pa Užel. Ja, da je nemogoče ne, sprojektirati eno sodobno eksperimentalno stanovanje, tudi neko vzročno stanovanje, ne bi bila ne s temi standardi, ki so pred petimi leti, ali pa še velja, ali pa manj, no, pred tremi leti. In pa dejansko smo šli enostavno potrkali na vrata ministrstva in rekli, da to ne gre več, ne, da bi radi to spremenili. Ne. Oni so bili naklonjeni, smo se dobili dva meseca, da bivali. To zadevo spremenili, tako malo izboljšal, no, ali še seveda še vedno zelo pripravljati teh stanovanskih standardov. Teh, no. Vsi standardi so tudi to, da se lahko še bolj. Ja, ampak dejansko je profesor Krisla to zelo znal voditi. Recimo ta njegova stanovanja, zdaj, ta pruski blok, so bila, ne vem, kakšni standardi so, ampak dejansko on je takrat malo revolucijo uspel narediti ne, na področju stanovanja. Je naredil kuhno za isti denar, ali pa še celo cenejše, kot pa Ravnika, ki je tam zidil, ne, tam sta si Ravnika ga povabil kot asistenta, pa naredil tisti pruski blok, asistent Ravnika je delal blok za profesore. Ne. Naredil kuhno to, ne, opremo, prav, da prej ni bilo tega, ne, moderno kuhno razvijal. Umare zidane, recimo, ne, tam pač tudi nekaj stvari finančno uspel. Mi smo zračunali, Tina, ne, se spomnim. Zdaj, on je gradil ta blok na današnjo vrednost, revalorizirano v Banki Slovenije, smo imeli ekspert, da so to zračunali, ne, s tistim dinarjem na evre, za 325 evrov kvadratni meter ruski blok stane, danes, ko bi ga zgradili. Pač standardi so za to, da se jih pač nadgrajuje oziroma spominja. Tukaj jasno niso vsi predstavljeni dinamika in šole sposobno čte pikce. Mogoče smo izpostavili samo nekatere, ki v bistvu ostanku kristal mnogokrat nekatere tudi kritniku, ki jih zelo pač omenja pokoljijo Arnautov, Šičiča pa potem naprej Grega Košaka, ampak v bistvu so oni na nek način, ker so pač izhajali, sicer bili druge generacije, imeli neko isto osnovo, so v bistvu se med sabo pogovarjali, primerjali, raziskovali različne stvari, vsak imel nek svoj izraz, pa nekaj obsesije, ampak izhajali so pa pač iz nekih osnov, ki so v bistvu druge. Mogoče se je izpostavila pravzaprav za nalaž, ne, z nekimi vizualijami, to, kar pač mi pa počnemo, kako reagirava, ampak predvsem tekstualno, zato, da si lahko tudi to malo šveč predstavljamo, ali pa predvsem zato, da je v bistvu bolj zanimivo za vse nas, ne, sam, kaj lahko v bistvu raziskovanje teh del, se pravi, ali celotni ravni prve šole, ali pa predvsem predstanka Krista v najnem pač primeru, lahko pač kakšne so neki pristopi ali pa miselnost. Skratka, to, kar smo že omenili, pomembnost inovativnosti v razvoju tehnologij, se pravi, da ti po obvestovanju na tečaju za javne zgradbe v Sloveniji ni dovolj. Se pravi, če hočemo nekaj narediti, moramo spremeniti že same na tečaju. Zato, ker če delamo standard šole ali pa vrtce po teh standardih, nobena od teh šol vrtcev, ki jih je naredil Kristo in bomo potem videli, danes ne bi bila niti v zadnjem krogu, za recimo posamezne natečaje bili vrženi takoj ven, ker so preveč inovativni, stali so pa 50-60 let. Se pravi, dejansko na nivoju javnih zgradb smo mi nazadovali za cirka 50-60 let. In tega se pač moramo zavedati. In te intelektualce, ki mogoče malo preveč nas označevati za intelektualce, ne Maja, ampak ta generacija so bili po moji zadnji res intelektualci v arhitekturi, ki so se za arhitekturo širše ukvarjali in niso v bistvu samo odgovarjali na vprašanje, ampak so jih pomagali odpirati. No, skratka, to so neke teme, ki smo že prej omenjali, pomembnost uporabnika, zato je naslov pač te knjige tudi poetičnost in humanost v arhitekturi, ker
kolikor je Kristel obseden z uporabnikom in njegovim odnosom ali skozi prvinski prostor otroka ali pa skozi nekega bolnika, skozi projekte bolnic, vedno se mu prilagaja na zelo osebni ravni ali pa zelo globoki ravni. Se pravi, da ni samo odvisno od tega, je to visoko ali ni za človek, se pravi, na ekonomski, ampak tudi kakšna so njegova psihološka občutja. On je intenzivno raziskoval, če bil poleg pač zgodovine, poznal toliko jezikov, tudi psihologije, zato ker se mu je zdelo, da če ti ne razumeš sociologije pa psihologije, v arhitekturi nimaš kaj iskati. In to je mogoče pač ta širok pogled. No. Vse ostale stvari, ki so navedene kot ta večplastnost, da je v bistvu pač moš koncept izvesti do konca, do zadnjega detajla, ne samo pač prostorsko, ampak pač tudi materialno in v bistvu, ki se ne bi reprezentiral v končni podobi stavbe, da pač konceptualno znotraj modernizma, pa pač preseganje nečesa, da konstrukcija ni samo pač v ozadju, ampak dejansko določa pač prostor, pri enih arhitektih drugače kot pri drugih, ta pristnost gradiva in ta odnos do njega, tudi v njegovih kalkulacijah, kot je tadej že povedal, da je v bistvu za vsako gradivo, ki ga je uporabil v posameznih projektih, je vedel, koliko stane in je v bistvu tako kot njegove hiše na Pulah ali pa pač ta blok, je v bistvu skozi kalkulacijo, skozi popis v bistvu vodil. Bil je tudi na nek način developer in imel je pač, da, pač ta odnos do arhitekture, ki je pač star, from the spoon to the city, da v bistvu, in to pač mi dva vidva, no, pač v našem, da je to dejansko arhitektura, ima pač ta diapazon, da lahko oblikuješ nek pač predmet, ali pa se ukvarjaš z urbanizmom in vse, kar je vmes, se pravi, da se ne osredotočaš na nek specifičen aspekt. Pač tudi mi se pač poskušamo v obrtništvu prek plečnika in prek cele te generacije nazaj vrniti in poskušamo pač v projektih, kjer se le da tudi vseh večjih pač iskati možnosti inovativnosti znotraj obrtništva. Tukaj bih hotel opozoriti Tino na zelo velik pomen javne besede, arhitekturne besede v javnosti. Tukaj se sicer primeri bolj iz naše strokovne literature, ne? V tistem času mogoče v mednarodnem prostoru slovenska ali jugoslovanska arhitektura je bila na nek način prisotna, no, ampak je to vse en drug svet. Ne. Tako da te objave vrca, ne, točno se vidi, kaj je zanimalo, recimo neke Nemce takrat, ne, ali pa Italijane, malo bolj tako ta poetičnost. Oskar Pogoj je naredil to fotografijo teh atrijskih hiš, takrat zgrajenih prvih jugoslovanskih atrijskih hiš. Tem, da, in pa seveda arhitektu, ne, povezavi z Ravnikar in tako naprej, se je pojavilo večkrat za teksti, a ne, ki so kritični, njegovi opisi tudi v tej strokovni literaturi niso, pri predstavitvah njegovih del niso pač enostavno opisi razlaga objekta samega predstavljanja ključnih vprašanj, recimo pri šoli, ne, kako spremeni šolski učni proces pri vrtcu, ne, to, kar je Tina govorila. To so pravi izpostavljena te dva objekta, kar so javne zgradbe in stalo. V bistvu to so neki inserti iz pač te nastajajoče knjige, ker so v bistvu sivo javni deli, v bistvu z belim so v bistvu te osnovne enote, kako to funkcionira. Skratka, tudi različnost med tema dvema projektoma je popolnoma jasna. Kristel se vsake naloge lotil popolnoma iz nule. Če pač podoba ni nekaj, kar je bil pač njegov stil, ki bi ga bolil, ne. Jasno, on se ukvarjal z vrtcem na tistem nivoju in s šolskim sistemom na tem nivoju in vsi poznamo rezultat, ki je radikalno drugačen, ker pač je učenica za pač otroke in ima čist nek drug pač v vrtcu pomen, kot pač v šolskem sistemu, kjer je malo bolj sistematično učenje. Predstavlja bo pač vizualno sodelost, imamo vsaj kakšno slikco, mali pač vrtec, mladi rod, ki je mogoče tako zelo drugače, in tudi če ga tujci vidijo, v bistvu ne morejo verjeti, da je bilo to zgrajeno v Sloveniji, tudi tole na razstavi, to zato, da vas malo bavimo v zgodne etaže, ker je v bistvu en kup, mi da sem pač raziskovala ta arhiv in en kup takih res geometrijskih tudi raziskovanj, to v bistvu kaže to, da vidite v bistvu kako urbanistično se nekako zelo specifično vključuje v to mega sosesko, tukaj pa v bistvu vidite, kaj pač ta prostor parabole, da je uspel narediti v bistvu, kako ne bi reagiral drugače v otroka. Mislim, da je tudi mogoče rečeno, da malo kritično v naši šoli, ki rečemo,
da bi ta doktorat, ki je profesor Kristi naredil, ne, ki se ukvarja z tem prostorom, otroško, ne, mislim, izvedel, ne, zadnji, res ni doktorat. Se prošam, da sem doktor. Ja, vedno prebrati. Tukaj pomesne slednega komentirati. Ja, tukaj to je tudi en del pač, iz te knjige, kjer vsak od teh barv predstavlja, oranžna so, so stanovanje, zelena so šolanje, modra so zdravje. In v bistvu pač tukaj vidite izbrojeno površino v kvadratnih metrih, se pravi, da se vidi v bistvu velikost in število malih projektov, to so vsi njegovi zgrajeni projekti, se pravi, da se vidi, s kolikimi projekti se ukvarjamo, znotraj kjere teme. In v bistvu vidimo, da se šolanje ukvarja dejansko, ta dva vrta so zelo sorodna, imamo bi jo rado tako predstavljati, in v bistvu s temo pač šole, ko Franceta prišli na ohranju, se ostalo so divani projekti, vidimo pa v bistvu, kaj predstavlja opus bolnic, v bistvu v njegovi karieri, tudi časovno in v bistvu tudi pač kumulativno, kvadratnih metrih. Bolnišnica je sploh ena posebna tema. Ne. To se vidi tudi recimo tukaj, ne, kjer so predstavljeni vsi relevantni članki. Ja, vsi. Vsi? Vsi? Vsi praktično. Ne. Tudi te zadnje, vsi pa, no, zadnjega mogoče ne ravno. Ne, tudi tega ni. Ker on konstantno v delu, vsega spremlja, to v delu je, se pojavlja z kritičnimi članki. In tukaj treba izpostaviti, poleg tega, da se vidi, kdaj ga je recimo modra izbolj izpostavljena, ne. Barva, kdaj so bile te prezentacije, polemike, konceptualni, se pravi konceptualno vprašanje okoli izgradnje bolnišnic v Sloveniji pa širše, ne, izpostavljena. Potem stanovanjsko vprašanje in pa druga vprašanja, ki se tičejo mesta Ljubljana ali drugih mest v Sloveniji. Tukaj se mi zdi, se nas zdi pomembno, ne, da to res kar da malo prakticiramo, mogoče to je napel, tudi na vse skupaj, ne, da se treba predvsem ne samo v strokovni literaturi, ker sem se treba pojavljati v obči literaturi, obči medij, tisku, ne, več. Ne. Oni pač takrat v tistem obdobju so imeli zelo omejene možnosti, ne, da me se tega seveda veliko več. Mogoče se tudi to izgubi, no, ampak se vsem mislim, da če bi risal zdaj celotno arhitekturno vesolje, ne, kako se danes pojavljamo, bi se v nekem mejhnem segmentu prisotni, ne, tako da sigurno, ne, je ena potek ali pa nekaj izkušnja, ne, tega najnega druženja desetletje, mogoče že več, tega, z profesor Krislom, ne, na potki v tem, mislim, da je tukaj še veliko rezerve za veljavito stroke, v sploh širši javnosti. Ja, predvsem on se zato, vse, kar vidite tukaj sivo, je v bistvu objavljanje v nestrokovni literaturi oziroma v bistvu objavljanje nekih splošnih tematik. Se pravi, da v bistvu to je pač ta profil intelektualc, kot smo se prej pač mogoče malo pogovarjali, da v bistvu lahko tudi samo kritično pač to poveva, da je dejansko prisotnosti v, in v bistvu odpiranje vprašanj, kaj je v Ljubljani narobe, kako bi lahko popravili v bistvu pač neke standardne sisteme, jih je v bistvu zelo malo. Kar pa pač recimo moja osebna anekdota s profesorom Krislom in pač raziskovanje njegovega pisanega gradiva, pač s tem najnim druženjem je bila ta, da poleg vseh v bistvu njegovih res obsežnih člankov so najbolj tudi dejansko prevode ključnih knjig, ki so njega zanimale pač v arhitekturi, do besedne prevode. Se pravi, da on se je tako poglobil v pač temo, ki ga je zanimala, da je v bistvu do besedno prevedel celo knjigo. Kar pač v rokopisu, ja, se pravi, pač ta nepovršinskost, no, se v bistvu nam zdi ključna in to pač sva poskušala, ali pa sva poskušala pač v najmanj udeskovanju v arhitekturi, pač v plestvu. Ja, pa neka izjemna ustrajnost, no, mogoče to zadnje, da smo že predolgi, se proščala, recimo okoli tega vrtca, ne, mladi rok v Ljubljani, dejansko so ga obsodili oblasti, ne, oni bi vedno von terrible, tudi v tem političnem, čakovskem, socialnem kontekstu, ne, so ga obsodili, da se pač zidajo spomeniki, da arhitekti delajo spomenike skozi ta vrtec in podobne arhitekturo, ne,
je on potem v seriji člankov, v dnevniku in drugih javnih glasilih v bistvu dokazoval in dokazal, da je nek Marlesov poprečni, tipični vrtec, ki se je takrat postavljal po Sloveniji, v bistvu draži kot tale mladi rom. Ja, ampak imel pa je možnost, oni s tem vrtcem zmagal na tem natečaju. Osebno pač v mojem protestovanju je raziskava prav tega vrtca, nam pač našem delu zelo škodila, ne? Ker če ti nekdo pač pokaže v 70 letih, da možno res vrtec, ki nima hodnika in da v bistvu potem ti ustrajaš na tem, ker je to pač resno ustrezen pristop in vsakeč posebej te vržejo ven iz natečaja, skupaj hodnika nisi naredil, potem pač vidiš, da ni pač ključno samo, da ti ti uspešno znaš razmišljati, ne? Ampak dejansko imaš tudi na drugi strani nekoga, ki to vidi. Se pravi, to pol je dal njemu prvo nagrado za ta vrtec in to vredi dedikale kot nekdo, ki pač vemo, kdo je bil, ki je dal Udsonu prvo nagrado v Sidniju ali pa je dal pač Rodgersu Popijanu prvo nagrado v Parizu. Ne? In pač ta pomembnost z druge strani je ključna, no? Ker pač arhitektura, če se ne na vseh pravnih pač odvija, ne more funkcionirati. Pa še demokratični. Za vprašanje. Na to mogu se vprašanje. Jaz ne vem, če se ti tako zelo ne vem. Boš pa ti vprašati, ja. Mi smo bili z Sokustasom, pa so očeni za vrsto teh arhivov in zima fascinantno. Prekrislo je to, da je dejansko popolnoma vse shranjeval, vse, kar je bilo relevantno za njega, kot so Lidija omenila, vse članki, vsi so zbrani, vsi so arhivirani, seveda so v naše roke prišli že preko vajne filtracije. Tako da me zanima, glede na to, da imate ta privilegij te žive izkušnje raziskovanja arhiva arhitekta samim arhitektom, kako je čisto tekalo to delo, do kakšne mere je Kristal upleten v nastajanje te knjige pa razstave. Pa še zdi se mi zelo pomembno ta vajna analiza, recimo, ki jo to vrstne predstavitve monografske arhitekta pogosto nimajo. To bi se naredila neko primerjavo, koliko je to očetno narejeno, če se tisti sam da tudi vidiš. No, jaz sem na prvi del vprašanja odgovoril zelo kratko. Ko nam je on zaupal pravzaprav, ne, gre za neko zaupanje v bistvu. Tako, to je tudi tako nenavadno, da ti še, ne, človeka, ki je zelo dejavno raziskuje, mogoče vsem biti nekaj. Smo najprej porabili dve leti, ti nam če smo morali, tri leta, da so hodila enkrat na teden ali pa včasih na 14 dni, ponedeljki, ko je tri ure in smo imeli seanse, tako je zelo prijetna seanse v njegovem domu, ne? Kjer smo dejansko odprli, ne vem koliko imajo, nismo naredili popisa, koliko je na črtu, dejansko tega je ogromno, tega je res ogromno, ne? Da bi potem se lahko začel preslikavati in tako naprej gradivo. Moram reči, da zdaj imamo gradivo digitalizirano v celoti, tako da, ja. Vključno se mi zdi, da v bistvu spoznam, mislim, da je pač ta privilegij, da imaš pač arhitekta, ki se lahko z njim pogovarjaš, da v bistvu to njegovo senzibilnost, ki sicer lahko razbereš skozi njegovo delo, dejansko to slišaš. Zato je ono v bistvu bil pač tudi so bili pogovori z njim, ker ono v bistvu tudi celo svojo pač biografijo, svoje rosna leta, ukvarjanje, življenje na deželi, razumevanje krajine, igranje s kockami, v bistvu razume konstruktivno, da so dejansko vplivala na pač ta njegov vseben razvoj. Je v bistvu tudi zelo specifično, ne, ker je do vseh stvari zelo navezan in v bistvu vse stvari se mu zdijo zelo pomembne. In v resnici potem, on je bil zelo udeležen v tem prvem delu, pač arhiviranje vsega tega. Odločila sva se tako malo demokratično, da bojo pač vsa dela predstavljena kataloško, pač z nekim napisom pač v tej knjigi recimo, ampak da izpostavila bova pa pač tista, ki se nama zdijo ključna. Ne. Tako da v tem nismo diskutirali. Pač ta izbor ključnih njegovih besedil, ki v originalu so že prevedena in bila objavljena, izbor ključnih pač podrobne in predstavljenih pač objektov in projektov je v bistvu znanje strani. Tako da je v bistvu ta pač privilegij vsega tega gradiva, ne vem koliko ur pogovorov je bil, v bistvu sva pa hotla se nekako izločiti od tega, kaj pač bova izpostavila bolj globoko in v bistvu od česa se bova pač malo distancirala, ker vsi vemo,
da v resnici pač arhitekti v različnih časovnih obdobjih, on je bil zelo mlad, ki je to naredil. Vsi vemo, da je tam se trčen do 90 let, da je 22 leta. In da ima v bistvu drugačen odnos, kot ga imamo tudi mi. Tako da v bistvu tudi njegova nadgradnja te šole, ki jo tukaj gledamo, je bila v bistvu, če bi jo kdo od nas delal drugačna in mogoče bolj njegova. Tako da v resnici treba vključiti tudi pač malo kritičen do določenih stvari in tudi kljub temu, da pač imaš to senzitivnost in pač ta zelo intimen odnos, moš pač na nivoju pač publikacije izpostaviti stvari, ki se mi ti zdi vključeno tudi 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 tudi. Hvala. Če kakšno vprašanje mogoče? Meni pa zanima, Mene pa zanima, kako so pa druge stroke recimo gledali na te Kristove dosežke šole, recimo pa od tega vrca, konkretno Kranj, pa Mladirov, ne vem, sociologi, psihologi, pa ste to gledali s pa... Ja, nekaj on govor, nekako v tistem času, ko je to prišlo in tako naprej, da so bili pozitivni, ne samo tisti kritični, politični seveda reakcije. Stroka je vedno bila pozitivna, ker se je res globoko posvetil vsakih zadev. Recimo vrtec je ena tak fenomenalna zgodba, ne, so ga prenavljali pred 3 leti, kvazi neko prenovljali, vrgel dol tisti lesen strop, ki smo ga prej bil, ne, pa fino naredil nov strop, ki bo to boljše. Jaz to po pol leta sem mogel knav strop dol vrč, zato ker učiteljce so znovele, to je kar pusti. Mislim, po njegovih, on je v bistvu recimo ta vrtec upeljal te čiste pač poti, ki jih je v bistvu raziskoval znotraj vsega tega bolnišničnega okusa, ki smo ga gledali. Tako da v bistvu z tega stališča smo pač slišali, da je bil pač takrat ekstremno pač dober odziv, zaradi tega, ker v bistvu s temi problemi, ko so se ukvarjali v drugih vrtcih, kjer tega ni bilo, je bilo pač to zelo rečeno kot dejansko predaš, ki je šučevnik in predaš pač tega otroka preko pulta, ne, ker že se zruješ, ga predaš v bistvu ljubiteljcu v jasli. Se pravi tako, kar se pač dogaja, ni zdaj tudi v vrtce, ne, kar je v bistvu katerih ni jasen, po lahko oni zdaj izčupatki tam hodijo kot šučevnik, tega v bistvu ni. Je pa res, da se odnos do teh istih hiš pač spreminja glede na to, kdo jih upravlja. In recimo, to se mi zdi pa ključno pač problem pač zaščite tega, ko smo se tudi v evidenci s njim ukvarjali, da dejansko nekdo, ko postanjamo v nati te šole, smo ga pač spoznali. Ali pa tega vrca njemu se ne predstavi ni, ne na zraven, ne nobeni, pač sami se razpomenjamo, nobeni se pogar, da bi v bistvu in predstavljajo, kaj oni imajo, da oni upravljajo pa z neko hišo, ko ima te kvalitete in jih lahko izpostavljajo, kako na tak način vzdržujejo. To se pa recimo videli v šoli, da v bistvu je tako zelo vse stihijsko, tako kot v naši državi, da ni bene strategije, ne? To, ko dobiš denarja, tako prenavljaš, nekaj, ki se ti zdi, eni se zdela šola zelo napačna, eni se zdela zelo vero, tako ko smo se z učitelji pogovarjali, to so zelo osebne, v bistvu, osebni odnosi, no? Tako, kar vidiš za vsako v bistvu hišo, kjer je več v bistvu uporabnikov. No? Tako tudi z učenci, ko smo se pogovarjali, so bili eni v bistvu izjemno navdušeni, drugim se je zdela v bistvu čist brez veze, ali pa v bistvu čist nora. Tako da, če bi šli v bistvu na glasovanje, bi pač dobili nekaj sredega najprej. Te kot DTS objekt, bolnišnični, je res vrhunski, to treba priznati. Tam je prišel ta, ki je naredil prvo operacijo južnoafričana, ne na srcu, ni rekel, da je to ena izmed petih bolnišnic na svetu, ne, najboljša. Onda on bi pet najboljših bolnišnic na svetu, ker je imel neki seminar v UKC, da to se... Tako da, mislim, še danes zdravniki pravijo, ne, to je pač on povedal, da sem mu njega ostalo, ko sem mu rekel, da raj hodijo čez glavni vhod, čez glavno avlo, kot pa čez servisni vhod, ker so dali nekaj parkirišča, ne, zato da doživijo avlo tega prostora, da vsako jutro ponovno postopijo v ta prostor, avle edukacija, pač doživijo kvalitetni zitur in tako depozit. Tako da to je mi se najveće priznanje.